Ia să putem povestim. Când ați fost Črne vrečke so za ono, ki ne vete, kam bi vrgli, pa zato ker vrečke v črno. Pol zeleno dajemo steklo, rdečo pa nevarne odpadke, to nam je jasno, ne? Če se boste pozabili, boste si prebrali na zibankah. Bomo pa šli kar tam na naše odlagališče, pa bomo nekaj zdaj. Sem mislim, da je nekaj sred šume stal, pa nekaj. Res ti dej nam. Gremo. Seveda, ker niso drenaže imeli. Uči se, kako pravi, kako delajo, da? Ja, če ne vlo. A ni žal ne bi. Uči se, kako pravi. Ja, ja. Se samo. Če zmanjka vreč, se lahko zamena vreče, samo je treba gor to poznačati, da se ve, kje je odpadne za noč. Kdo ima zeleno vrečo? Na. Tele mitro da pazi ni tela da se ne usporeze, da je, ker si le mamica. Ja. O, slivovica, le. Ek je not. Ma, še za en šup. O, le. Na klofen. Je na klofen, gorama. Samo to sploh, to bi moral bagr, pa sam za vas. Minister, gleda, če smet bambus not zmešati. Na kup dajmo, tako sem, da bo pa lahko. Grem še pa eno rdečo vrečo. Ej, če dizel not bi jaz vzel. Ajvar. Pa glih zdaj me motiš, ko smo našli mrlot pa ajvar. Nevaren odpadek. Je vedis, Ajvar? Viš kaj nekaj rdečke? Ajvar je svež. Nemo probat. Je izteko je rok. Ko najdeš vse, kako boš? Zdaj, da, to počne. Najdeš vse, kako boš. Aj, dam sem zrom. Da, kako sem na kup. Ne preveč prostora v rečke za ozirno. Viš kaj, samo, ki tam tukaj not, bo ful placa oziru. Lavki nazaj po... Ortopedski. Rainer! Aj še kaj tam skoči? Ne pa se. Na
Ne vem. Rabiš pomoč. Ne bi lahko bi enkrat.